Z nami je Mitja Emili, naš najboljši motociklist. Zdravo, Mitja. Zdravo vsem. Mitja, kdaj si začel se ukvarjati s tem športom, s motociklizmom? Jaz sem začel leta 2000 in od takrat nisem več spustil. Zakaj sploh si se odločil za ta šport takrat? Ma, ni, da sem se odločil takrat. To je ena strast, ki imaš noter. Jaz pri 8 letih sem že gledal motorje in nisem znal zakaj. Nobeden mi jih ni pokazal, nobeden mi ni peljal z motorjem. To je ena, recimo tako, bolezen, ki imam noter že od majhnega. Zdaj si star 40 let, če se ne motim. Točno. No, in torej ta bolezen traja kar nekaj časa. Kaj pa pravijo pri tebi doma, naprimer, kaj pravi žena o tem športu? Be, žena mi je edino stvar, ki mi je rekla, je lahko dirkaš, lahko gre z motorjem, pisto, to ona, je tudi ona priljubljena na ta šport, ampak tisto, ki mi je rekla, imamo taki naš kontrakt med mene in njo, da na cesti jaz ne vozim nobenega motornega kolesa. Zdaj pa tudi tvoja večja hčerka se začela zanimati za motociklizem, je res? Ja, tudi njej se ji dopade ta šport. Jaz nisem nikoli hotel jo jaz vključiti ta šport. Ona je vprašala, zdaj recimo je začela malo s treningi z motokrosom. Povej nam še, kaj imamo tu. Tu imamo kar nekaj čelad, nekatere so tvoje, nekatere pa spadajo samo zgodovino tega športa, je tako? Točno. Kot vidite, tukaj zgoraj so vse moje čelade, ki jaz sem uporabil v teh letih, v teh sezonah. Tukaj spodaj pa imamo originalne čelade, ki mi so dali piloti svetovnega prvenstva Superbike, kadar sem jaz delal mehanika v svetovnem prvenstvu.